Dobar dan in lep pozdrav energijski napovedi dneva, sreda, 1. februar je, Luna je še cel dan v dvojčkih in pozno zvečer ob 21.10 preide v družinskega raka. Čas je za zabavo, druženje, trgovanje, intelektualno delo, tudi nastope, manjše nakupe, pa tudi hujšanje. Če boste pozorni nase, lahko da boste danes spoznali svoje bolj globlje rane in stara čustva ter miselna prepričanja, ki vas ovirajo pri dobrem življenju. Dobro sta namreč povezana Sonce in Kiron, karmična rana, ki vas spodbujata v tej smeri. Vrtnarstvo je čas za cvet in sajenje in kaljenje cvetnic, pa tudi za nego in presajanje lončnic. Danes naj bi tako uživali tudi čim več cvetne zelenjave, kot so cvetača, brokoli, artičoka, kreša in bezeg. Najmočnejši vpliv boste čutili ovni, dvojčki, raki, levi in strelci. Barva dneva je danes prosojno rdeča. Pa srečno!